Doktor Matej Hriberšek, ki je zaposlen na oddelku za klasično filologijo pri Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. V svojem prispevku se bo osredotočil na Hieronima, na njegovo šolanje in odnos do poganskih piscev. Hvala lepa. Torej, prispevek, ki ga bom predstavil, nekako sumarno prikazuje študijska, najprej učna in potem študijska leta Hieronima, od njegovih prvih začetkov, potem srečevanj z pogansko antiko in njegov razvoj in pa seveda na tisto, kar je pri Hieronimu zelo izrazito, kako so poganski pisci vplivali nanj. Namreč v njegovem opusu najdemo ogromno reminiscenc, aluzij, tudi direktnih navedb iz antičnih piscev, pri čemer še vedno ostaja odprto vprašanje, ali so te navedbe, reminiscence, aluzije rezultat neke zavestne uporabe ali pa so se preko izobraževanja tako zajedle v njegovo zavest, da jih je preprosto nekako nezavedno integriral v svoje razmišljanje in jezik. Če gremo k samemu začetku, zdaj o Hieronimovem izobraževanju oziroma vzgoji v tistem najzgodnejšem obdobju v njegovem rodnem mestu Stridon, pravzaprav ne vemo ničesar. Že sam Stridon je seveda uganka, v to področje se ne bom spuščal, kjerkoli je že Stridon bil, vsekakor v bistvu lahko za to mesto rečemo, da je kakršnokoli je že bilo nekakšno lokalno ali regionalno središče, dovolj veliko, da je v njem prevladovalo nekaj močnejših, bogatejših družin, kakršna je verjetno bila tudi Hieronimova. In izobrazba, ki si jo je pridobil v tem zgodnem obdobju, je bila takšna, kakršna je bila pač tradicionalna izobrazba oziroma vzgoja v Rimu v tem času. Prvo vzgojo je bil deležen doma, ali je bil torej deležen strani sužnjev in dojil, kot je bilo pogosto v glednejših družinah, ali strani staršev, tega ne vemo. Vsekakor pa sam Hieronim pove v enem od svojih spisov, da je kmalo iz teh nežnih let prišel v roke, kot sam pravi, jeznemu Orbiliju. Orbili je bil sicer en zelo, torej je znano ime v zgodovini rimske pedagogike, bil je sicer učitelj pesnika Horacija, znan potem, da je vse prej kot skoparil z šibo in udarci. In ime Orbili je pravzaprav postalo skupno ime, nekakšen sinonim za strogega učitelja. Vsekakor je bil v tem domačem okolju deležen te začetne izobrazbe in gotovo je v svojem rodnem mestu obiskoval tudi, danes bi rekli, tisto začetnico ali osnovno šolo, ki so jo Rimljani poimenovali Ludus, Ludus Literarius, se pravi šolanje pri literatorju, opismenjevalcu, ki je otroke seznanjal s črkami, zlogi, besedami, pri katerem so se učili pisati, brati in tudi prebirati prva besedila. Takšna šola je bila bodisi v hiši katerega od premožnejših meščanov. Velikokrat se je zgodilo, da je pouk potekal kar nekje na cesti ali v kakšnem provizoričnem prostoru. Vsekakor edino, kar vemo iz tega obdobja je, da se je Hieronim šolal skupaj s svojim vrstnikom Bonozom, ki je prav tako izhajal iz ugledne družine in da je potem z njim tudi odšel v Rim. Drugače pa kaj pa pravzaprav vemo
o vzgoji in izobraževanju na tem našem, bomo rekli, predalpskem prostoru, pravzaprav ne vemo ničesar. Edini viri ali zanesljivi viri, ki jih imamo, so tu in tam kakšne omembe na epigrafskih spomenikih, ki omenjajo kakšnega učitelja. To je pa pravzaprav tudi vse. O vsebini pouka pravzaprav ne vemo ničesar. Kakorkoli že, Hieronimova družina je bila dovolj premožna, da je sinu omogočila potem nadaljevanje izobraževanja v Rimu, kjer se je pouk nadaljeval na drugi stopni pri gramatiku. Lahko si pa predstavljamo, da je pot, torej selitev v Rim, terjala tudi precejšen finančni vložek. No, v Rimu se je Hieronim izobraževal pravzaprav pri vsekakor najuglednejšem rimskem gramatiku, to je bil Elij Donat. Elij Donat se je pravzaprav v zgodovino svetovne ali pa evropske znanosti zapisal kot eden od dveh slovničarjev, ki sta najbolj zaznamovala področje latinske slovnice od antike pa do začetka novega veka, oziroma še globoko v novi vek. To sta bila Donat in pa Priscian. No in torej Hieronim se je vsekakor šolal pri Donatu, se pravi smo v obdobju 4. stoletja. Donatov glavni prispevek je bila njegova Ars, njegova slovnica, ki je obsegala oziroma je bila razdeljena na manjšo slovnico in na večjo slovnico. Manjša slovnica ali mala slovnica je bila pravzaprav nekakšna predstavitev osnov latinščine v obliki vprašanj in odgovorov. Večja slovnica je bila pa potem namenjena bolj zahtevnemu bralstvu, študijskim namenom, kjer je pa potem malo slovnico, v kateri so bile predstavljene besedne vrste, avtor nadgradil še s področjem glasoslovja, metrike, skladnje in stilistike. Zanimivo pri Donatu je pa to, da čeprav je tako znano ime, o njem kot osebi pravzaprav ne vemo ničesar, razen da je bil 14. učitelj v Rimu. Mogoče samo kot zanimivost, v srednjem veku ni bilo, tako rekoč, ni bilo evropske knjižnice, v kateri ne bi našli vsaj enega izvoda Donata. Ohranjenih je ogromno rokopisov in tudi veliko je besedilnih različic, to pa zato, ker se poznejši pisci pogosto niso fokusirali na to, da bi napisali svoje slovnice, ampak so kar pisali komentarje k Donatu ali Donata predelali. Vsekakor je pa Donat, torej kot gramatik, kot učitelj, pri katerem so se učenci seznanjali potem že z literaturo in posameznimi literarnimi zvrstmi, globoko zaznamoval Hieronima in pustil pečat na številnih področjih njegovega jezika in sloga. Pri samem Hieronimu najdemo nekaj navedb oziroma nekaj notic, iz katerih izvemo, kaj so brali v šoli pri Donatu. Torej vsekakor brali so dva najpomembnejša rimska dramatika, Plauta in Terencija, potem pesnike, Horacija, Vergilija, Perzija, med proznimi avtorji pa na prvem mestu Ciceron, Quintilian, Plini mlajši in še nekateri. Starejše rimske književnosti, to lahko skoraj z gotovostjo rečemo, Hieronim ni poznal preprosto zato, ker ji niso obravnavali. Veliko so prebirali razne avtorje, pri katerih je zelo močno poudarjena moralna plat, oziroma recimo moralne sentence sicer malo znanega avtorja Publilija Sira, zaradi
vzgojne vrednosti, ki so jih imele. No, ampak vsekakor glavni fokus pouka so bili Ciceron kot najpomembnejši prozni pisec ter Vergili in Horaci kot pesnika. Po pouku pri gramatiku se je za Hieronima začela tretja stopnja pouka oziroma izobraževanja, začel se je posvečati retoriki. Kdo je bil njegov učitelj retorike, to ni znano, vsekakor pa je bila retorika tega Hieronimovega obdobja zelo posebna. To ni bila več javno angažirana retorika, ki bi igrala kako pomembno vlogo v javnem in zlasti političnem življenju, ampak je bila tipična šolska retorika, ki so se jo učili v obliki nekih izumetničenih govorniških vaj, ki so z realnim življenjem imele bolj malo skupnega, ki so temeljile na nekih izmišljenih primerih iz bodisi sodne, bodisi politične prakse in katerih učinki so bili večinoma precej negativni, ker so pravzaprav študente, bomo zdaj že rekli, navajale na patetičnost, na pretiravanje, na manipuliranje, na breklost jezika in tako naprej. In tudi pri Hieronimu so te retorične vaje postile kar precej sledu, ki se ga je potem pozneje razmeroma neuspešno skušal otresti. Mogoče samo kot zanimivost, v tem poznoantičnem študijskem kurikulumu je pravzaprav pri Hieronimu umankala ena študijska stopnja. Ne, če primerjamo nekaj sto let nazaj, kakšna je bila izobraževalna pot poprečnega, bom rekel, uglednejšega Rimljana. Doma najprej šola torej v osnovna šola, Ludus Literarius, potem pouk pri gramatiku, sledilo je izobraževanje v retoriki, kolikor je bilo to v Rimu mogoče, potem pa, kdor je dal kaj nase, je odšel v Grčijo. Najprej v Atene, kjer je sledil študij filozofije in zadnja stopnja je bil potem študij retorike, bodi si v Atenah, bodi si na Rodosu, ki je bil pomembno središče izobraževalno. No in v tem, v tej izobraževalni verigi, pri Hieronimu omanka ta študij filozofije. Ne. Študij filozofije, za katerega je bil še vedno značilen precej močen ta poganski element. Kakorkoli že, Hieronim potem, ko konča svoje izobraževanje z retoriko, si skuša pridobiti še temeljito znanje grščine. Pogosto, ko beremo v Hieronimu, imamo občutek, da je dobro znal grško. Ampak to je bilo res šele za njegova poznejša leta, kajti zelo dolgo je trajalo, da se je grščino dobro naučil. Šele ko se je preselil na vzhod, ko je po letu 367, ko je odšel v Antiohijo, je potem trajalo približno 15 do 20 let, da je grščino vladal do te mere, da je lahko v grščini tudi pridigal. Po grščini je posegal zlasti kadar je potreboval v svojih razpravah ali komentarjih izraze za definiranje bolj zahtevnih filozofskih pojmov, takšnih, za katere se mu je zdelo, da v latinščini pač ne more najti ekvivalenta. Seveda je pa ta svoja spoznanja in načela prenašal tudi v svojo prevajalsko prakso, kjer je zaznamoval, rekli prevodno delo, tudi svojim prevajalskim kredom, namreč zelo se je trudil, da ni prevajal dobesedno, ampak po smislu. Ne. Edina izjema pri tem je bilo Sveto pismo, za katerega je, kar je sam rekel, da je v Svetem pismu še besedni red skrivnost, ne, in da je treba to spoštovati.
Lahko bi vam navedel celo vrsto grških avtorjev, ki jih Hieronim v svojih delih omenja, včasih celo navaja, ampak le peščico teh avtorjev je bral v izvirniku. Te avtorje večinoma poznal samo iz latinskih prevodov ali pa iz navedb pri poznejših cerkvenih piscih. Tako da njegovo poznavanje grščine je bilo solidno. Poznavanje grške književnosti, poznavanje grške književnosti bilo pa razmeroma slabo. In tudi njegove ocene grških piscev so velikokrat precej pavšalne in pogosto celo, lahko bi rekli, kar kontroverzne. Celo takšne znane avtori, kot sta bila recimo Homer ali pa govornik Demosten, ki je bil antičnim govornikom in študentom retorike vedno prva avtoriteta, še tega nikoli zelo verjetno ni bral v izvirniku, ampak v poznejših latinskih prevodih. Mogoče samo ena misel, kaj je pravzaprav Hieronim in njegova izobrazba, kaj sta pomenila za ta prostor, iz katerega je izhajal. Pravzaprav nič. Tisti trenutek, ko je začel svojo kariero v Rimu, je bil za naš prostor, za ta prostor pravzaprav izgubljen. Ampak ne glede na to, in s tem bom tudi sklenil, vsekakor nikoli ni pozabil, da je iz tega prostora izhajal in tudi sam se je označeval, obstaja neka Hieronimu sicer pripisana krilatica, menda se je v svojih molitvah pogosto tako kesal parce mihi domine, ki je dalmata, sem oprosti mi gospod, ker sem dalmatinec, kar pa v tem kontekstu niti ni, bom rekel, neka nacionalna oznaka, ampak bolj v smislu oprosti gospod, ker sem tako vroče krneš. No, ne glede na to, karkoli si že kdo misli o Hieronimu, karkoli že kdo pove o njegovem rodnem Stridonu, vsekakor se mi zdi pa, da lahko rečemo, da gre za posameznika, za katerega niti ni pomembno, kot izhaja, kajti po svojem pomenu v zgodovini je pravzaprav nadnacionalen. Hvala lepa.